Jake potem spremljamo z anketnimi vprašalniki, da vidimo, v kolikšni meri je ta poletna šola nekako doprinesla k socialnim učinkom in pač kako se oni razvijajo naprej. In recimo več kot 60% teh dijakov je, začne resno razmišljati o podjetništvu. Od teh cirka 400 dijakov, kar jih je zdaj šlo čez poletne šole, moram reči, da imamo tudi že 4 prve, ki so dejansko začeli svoje podjetniško zgodbe, tudi z našo pomočjo. Potem več kot 20% se jih pridruži organizacijskim ekipam in na ta način projekt raste. Več kot 30% se odloči za pridružitev raznim dobrodelnim organizacijam, več kot 80% pravi, da so na ta račun bolj motivirani in so se odločili za nadaljni študij in tako naprej. Tako da socialni učinki tega projekta so nezanemarljivi. Jaz mislim, da ni primerljivega projekta v Sloveniji.